Zdravo, živijo in lepo dobrodošli v novo sezono podcastov oziroma webinarjev v B2BI-ju. Danes začnemo nekako leto z zanimivo temo za BI trendi in te časi, kateri so trenutno, verjetno, ki spremljate dogajanje, so izjemno zanimivi in nekako je kar potrebno biti zelo, zelo prisoten na dogajanjih, da slediš vsemu, kar se zares skoraj da ne vsak teden, če ne skoraj vsak dan nekaj novega spremeni. Danes sta z mano še Tomaž Dular, ki je naš tehnični direktor in bo predstavil področje podatkovnih skladišč in kako biti ustrezno pripravljen na to, da boš lahko zares uporabljal v svojem podjetju umetno inteligenco. Tomaž, živijo. Živijo, Primož. In pa Špela Ognjanović, ki je vodja projektov in bo predstavila v bistvu, kako enostavno je danes delati s temi tehnologijami in kako v bistvu hitro lahko podatke demokratiziramo v naši organizaciji, v kateri delujemo. Špela, živijo. Živijo. Tako, morda pa velja za tiste, kateri ste na novo, najprej predstaviti, kdo pravzaprav smo. Smo podjetje B2BI, na trgu prisotno že več kot 5 let. Ukvarjamo se pa z razvojem podatkovnih skladišč, z razvojem BI sistemov, z napredno analitiko, z napovedmi, to se pravi umetno inteligenco, z strojnim učenjem in pa internetom stvari, ter seveda z razvojem analitičnih kompetenc, to se pravi z področjem izobraževanja. Zaupa nam že preko 130 strank, nekaj od teh imate navedenih na spodnji strani trenutne strani. In ja, nekako tale nadebudna ekipca, kakor jo vidite, tudi na trenutni strani, 37 nas že trenutno je, se ukvarja z zelo zanimivimi projekti implementacije BI-ja v različna okolja. Večina od nas se ukvarja z poslovno analitiko, to se pravi, imamo razvijalce analitike, potem matematike, nekaj se ukvarja z projektnim vodenjem, nekaj malega nas je v vodstvu. Zelo pomembno nam je, da posedujemo ustrezna znanja in ustrezne certifikate, da te projekte, katere izvajamo, zares smo certificirani in imamo potrditev, da imamo ustrezna znanja, da te projekte tudi izvajamo, tako da konec koncev znanje, tako kot že prej rečeno, ne samo, da ga uvajamo v vaših podjetjih, ampak tudi mi spretno in sproti sledimo, da imamo vsa ustrezna znanja, da lahko to tudi zares izvajamo. Tako, zdaj pa kar nekako začeti s tistim, kar smo vam nekako pripravili. Verjetno se boste vsi strinjali z ugotovitvijo mojega kolega, ki že 25 let in več deluje v managementu in pravi: Primož, še nikoli mi ni bilo tako težko sprejemati odločitev, kot mi jih je ravno v teh časih. In kaj se je pravzaprav spremenilo? Kaj pa je tako drugače? Morda, če gledamo nazaj, kakšno desetletje, dve, je bila spremenljivost in pa količina informacij, katere imamo na voljo za sprejemanje odločitev, veliko manjša, katera je danes. Danes vidimo, da se v bistvu dnevno tako hitro spreminjajo neke smeri in konec koncev trendi pojavljajo, da je težko vsemu slediti, še težje pa v bistvu sprejemati ustrezne odločitve, ki bodo pač naše podjetje peljale v smer, katero smo si zastavili recimo v obdobju planiranja in kamor želimo naše podjetje kot tako peljati. In zato je dobro pač spremljati trende in iz tega naslova smo mi nekako pripravili pregled, kaj se dogaja v BI industriji generalno na svetu. Kasneje bomo pogledali tudi, kako izgledajo nekako te trendi v Sloveniji, kako in katere cikle smo zaznali v našem podjetju in kako smo se pri nas odzvali na to, katere produkte smo oblikovali, čemu bi podjetja sledila, da bodo v koraku s konkurenco oziroma da bodo sledilo vsemu, kar trenutno BI industrija ponuja. Verjetno vsi v zadnjem obdobju spremljate veliko informacij in pojavov, ki smo jim priča res v zadnjih tednih oziroma celo dneh. Včeraj je prišla ena zanimiva novica, da je kitajsko podjetje, organizacija lansirala novo tehnologijo na umetni inteligenci, ki je v bistvu
skoraj da ne obrnila svet umetne inteligence in pa pogovornih orodij umetne inteligence na glavo, ne. In je zanimivo spremljati v bistvu, kako nekako na svetu prednjačita dva, dajmo temu reči, bloka, ne. Imamo vzhod, kjer prednjači Kitajska, imamo zahod, kjer prednjači Amerika, in ob ustoličenju novega predsednika Amerike, ne, Trumpa, je zelo hitro naslednji dan, ko je začel vladati, oziroma 6. dan, ko je začel vladati, tudi napovedal izjemno velika vlaganja v umetno inteligenco, ne. Še konec leta, ko so raziskave govorile, kakšna naj bi bila velikost bioindustrije na svetu, smo nekako govorili o 32 milijardah in v roku 8 let naj bi nekje ta trg zrastel na 64 milijard dolarjev in ta trg naj bi rastel z nekje od različnih virov preverjeno med 9 in 15%, ne. A vendar že te informacije danes konec koncev več ne držijo, ker te raziskave več ne upoštevajo napovedi, to se pravi, Trump je napovedal, da bo v razvoj umetne inteligence vložil 500 milijard v naslednjih 4 letih, ne. In na drugi strani absolutno ne upoštevajo včerajšnjega dogajanja, kjer je Kitajska napovedala veliko pocenitev v bistvu teh orodij in te tehnologije, ne. Tako da, ja, izjemni časi in zelo zanimivo je v bistvu slediti, kaj se bo s tem vse zgodilo, ne. Zdaj, verjetno se zavedamo, da glede na to, kje živimo, ne, vsem tem trendom seveda nismo tako podvrženi, oziroma smo podvrženi, a zagotovo vedno malo stopicljamo za razvitim zahodom, ali danes lahko rečemo tudi že razvitim vzhodom, ne. In če pogledamo Evropo kot tako, ne, predvsem na področju umetne inteligence včasih se veliko bolj ukvarja s tem, kako regulirati ta trg, kot pa da bi v bistvu omogočala podjetjem, kateri delujemo na teh trgih, neko, dajmo reči, ali sproščala omejitve ali pa omogočala koncu tudi konkurenčnost, ne. Tako da bomo videli, v katero smer bodo te trendi zapeljali v bistvu našo regijo, a vendarle lahko si pa pogledamo, kako pa je šlo naši regiji v preteklosti in kje smo se nekako znašli konec preteklega leta. Če pogledamo Slovenijo, to se pravi, Slovenija je, morda še za začetek še povem, da te vlaganje, o čemer sem zdaj govoril, je res veljalo za bioindustrijo, te podatke, katere pa zdaj govorim, ker žal še ne obstajajo raziskave na tem področju, konkretno za biotehnologijo, bodo za IKT nasploh industrijo, a vendar bomo malo pač naredili vzporednic, da bomo lažje potegnili pač tudi neke ugotovitve iz tega. Se pravi, če pogledamo in se postavimo v leto 2022, ne, je Slovenija po raziskavi DESI nekako bila na 11. mestu med državami Evropske unije in bila v bistvu to se pravi v zgornji polovici razvitih držav po digitalizaciji in zasedala v bistvu zelo dobro mesto, ne. Sicer morda velja malo postaviti tudi v kontekst samo leto, ne. Vemo, da je takrat bilo neko posebno obdobje koronavirusa in vemo, da je koronavirus bil največji pospeševalec razvoja, ne, digitalizacije pri nas in morda tudi zato malenkost pristranska ocena oziroma ocena, kje smo se nahajali v tistem letu. Je pa zanimivo pogledati, kaj se je dogajalo kasneje, a ne. Kaj mislite, je šlo bolje, slabše nam v teh 2 letih, za kar obstajajo podatki? Zdaj sicer ne vem, kakšni so vaši odgovori, ampak žal je Slovenija nazadovala po stopnji digitalizacije. Kaj botruje temu? Temu botruje v glavnem nizka stopnja digitalizacije v srednjih in pa malih podjetjih in pa pomanjkanje delovne sile v sami IKT industriji. Tako da mi se nadejamo, da bo se ta krivulja obrnila navzgor in da bomo se posvetili več sami digitalizaciji. Vseeno pa glede na trende in pa, dajmo reči, investicije, katere se bodo pojavljale v prihodnjih letih, velja poudariti, v katerih področjih znotraj IKT tehnologije se naj bi največ v bistvu investicij namenilo. Kakor vidite iz naslednjega pogleda, in tudi hvala kolegom iz GZS, da so delili z nami njihove podatke, se pravi, največ
investicij se naj bi usmerilo ravno na področju umetne inteligence, podatkovne znanosti in inženiringa. To se pravi tudi na tem področju, ki ga danes obravnavamo in kjer pač naše podjetje tudi deluje. Dobro, zdaj smo nekako si ogledali, mogoče malo finančno situacijo, pa makroekonomsko okolje in sama dogajanja, katera pomembno vplivajo na dogajanje v industriji. Zdaj gremo pa malenkost bolj pogledati v konkretnejše trende, katere smo mi zaznali, da se dogajajo v tej industriji, pri čemer velja opozoriti, da smo te trende razdelili nekako v 3 skupine. Ena skupina so trendi, ki se pojavljajo ciklično in vedno v bistvu splošno na celem svetu. Potem imamo druge trende, ki so nekako usmerjeni v gospodarstvo kot tako, in pa tretji trende, ki so pa, dajmo reči, zelo značilni za BI industrijo. Kot veste, to se pravi, če gledamo ciklične, imamo v preteklih letih velike težave v motnji oskrbovalnih verig, potem pojavljala se inflacija, nestabilne so cene, pomanjkanje delovne sile in geopolitičnim napetostim smo žal priča skoraj da ne vsak dan, ne. Potem imamo na drugem koncu, ki so pač tako rekoč veljajo za vse industrije, so se začeli pojavljati neki novi viri podatkov, regulativa se je pojavila, tukaj konkretno omenjamo ESG, potem pojavil se je ChatGPT, začenjajo se spreminjati poslovni modeli. Tudi to nekako vpliva na to, kako industrija kot taka pluje naprej. In pa kot tretjo skupino smo zaznali, da seveda so trendi znotraj BI-ja v smer oblačnosti, to se pravi, da gremo v cloud storitve, potem gre za demokratizacijo podatkov, kar bomo tudi danes lahko videli, kako je v bistvu povezavi s samopostrežnim BI-jem, in pa seveda umetno inteligenco kot tako, o kateri bo pa tudi kasneje nekaj povedal Tomaž. Zdaj, na podlagi teh trendov smo mi zaznali in oblikovali konec koncev tudi neke rešitve in vam nekako želimo sugerirati določene ideje in kaj še smotrno delati in kako razvijati vaš poslovni BI, da boste konec koncev konkurenčni in lažje zasledovali cilje vašega podjetja, ne. Dajmo si za začetek kar pogledati, kako je z integracijo zunanjih podatkov. Podjetja ponavadi, ko vstopijo v svet poslovne inteligence, to se pravi v poslovne analitike, se razlogi za to, zakaj se odločijo, so ponavadi, želimo spremljati svoje podatke, želimo videti, kako smo uspešni, želimo videti, ali smo učinkoviti ali ne. Torej, to so nekako prvi koraki razvoja BI-ja v podjetjih, ne. Potem pa, ko prideš do določene stopnje, bi pa rad pač sebe videl, ali ti gre zdaj dobro ali ti ne gre dobro. To se pravi, obstajajo podatkovni viri, recimo Coface, Dun & Bradstreet sta 2 izmed teh, ki imate take podatke, kjer lahko sebe primerjate z vašimi konkurenti, ne. Lahko naredite celo drugače, vstopate na nov trg, vas zanima, kako gre tam tej industriji, v katero želite vstopati, kako gre tam konkurentom, kateri delujejo na tem trgu, in zopet lahko te podatke primerjate z vašimi podatki v vaših poročilih, ali pa konec koncev, obvladovanje tveganj je danes izjemno pomembno, kako gre mojim dobaviteljem v moji oskrbovalni verigi oziroma kako gre v tej verigi mojim kupcem. In dobro, da pravočasno zaznam, da recimo določeni stranki ne gre dobro in pravočasno v podjetju reagiramo na to, da ima recimo negativne bilance in poiščemo drugo stranko, ki mi bo morebitni izpad nadomestila, ali na drugi strani, da pravočasno zaznam, da moji dobavitelji niso več tako kakovostni, kot so bili v preteklosti, in zopet pravočasno reagiram in jih nadomestim z nekaterimi drugimi. Potem morda je smotrno pogledati, ali je v našem poslovanju neka vremenska komponenta, ali pa danes zelo popularno, se pravi cene energentov in surovin, tudi zato obstajajo podatkovni viri, integrirati jih z vašimi poročili in z preprosto integracijo, na primer z našim orodjem Planning BI, ki smo ga predstavili na našem zadnjem webinarju v preteklem letu, naredite zanimive kaj-če analize in v bistvu vidite, kateri so neki potenciali na podlagi inputov, ki ste jih pridobili iz novih podatkovnih virov, v katero smer bo vaše podjetje šlo. To je nekaj navedb, primerov, kako bi lahko vaše poročile obogatili in jim dali pomembne informacije, da boste seveda sprejemali celovitejše odločitve. Potem, če pogledamo drugi primer, mi smo si izbrali integracijo internih podatkov iz globalnih platform in konkretneje
področje marketinga. Vemo, da pač marketing seveda močno podpira naše poslovanje, danes brez njega ne gre. Vemo, da če nismo prisotni na nekih socialnih omrežjih, kot sta pač Meta z Instagramom in Facebookom, TikTokom, potem X oziroma LinkedInom in seveda nekimi integracijami z mailing sistemi, na drugi strani z analitiko kot tako, je težko spremljati v bistvu, kako nam gre in kako uspešno je naša marketinška strategija, naše kampanje. Ponavadi sem mogel iti do zdaj vedno na posamezno platformo, si ogledati tam podatke, a med sabo te podatke je bilo zelo težko primerjati. Tudi tu smo pri nas pripravili z integracijo s temi platformami preprosta poročila, kjer lahko svojo uspešnost primerjate in spremljate. In na drugi strani, kar je pomembno, je, da te podatke morda primerjate tudi s tem, kako je šlo pa v istem obdobju s prodajo, ali pa morda koliko kasneje so se na vaše marketinške kampanje odzvali vaši kupci in da se je to že poznalo v vaših lidih ali konec koncev tudi za uresničeno prodajo. Morda velja tu predstaviti še en primer. V preteklem letu oziroma dveh je prišlo do migracije Google Analitike iz pač prejšnje generacije v novo in v tistem momentu, ko je Google to tranzicijo delal, je rekel, ok, še naslednjo obdobje, naprimer pol leta imate določene podatke dostopne, potem pa vam bomo dostop ukinili. In kaj zdaj, če želim jaz spremljati svojo preteklost, če bi te podatke imeli že integrirane v vaše podatkovno skladišče, seveda do izgube podatkov ne more priti. To je morda zopet samo en primer, kako lahko sledite nekim podatkom iz nekim globalnih platform. Potem tretji segment, integracija internih podatkov z obstoječimi poročili. Kaj tu mislimo? Spravi, v našem podjetju zagotovo že merimo določene KPI-je. Morda na vseh področjih pa še nismo povsem aktivni. V preteklem letu smo s podjetjem Leadbacker oblikovali partnerstvo. Leadbacker se ukvarja s tem, da merijo tako imenovane mehke dejavnike, organizacijsko klimo in njene dejavnike v vašem podjetju. In z ustrezno integracijo teh podatkov lahko preverite, kako pa posamezen dejavnik organizacijske klime deluje na uspešnost vam pomembnega KPI-ja v podjetju. In zopet naredimo, primerjamo korelacije in vidimo, kater je tisti, kater pa pomembno vpliva na recimo določeno uspešnost posameznega KPI-ja in zopet rečemo, ok, na teh dejavnikih velja več delovati, da bo naše podjetje bolj uspešno. Kot zadnjo, regulatorne zahteve. Ja, to je področje, ki si ga v bistvu nihče ne želi, ker je ponavadi zelo drago. Pri nas smo pa vseeno rekli, pa saj ni potrebno, da je uvedba regulative vedno draga. Ko primerjamo morda tudi konkurenčna orodja, konkurenčne rešitve na področju ESG-ja konkretno, smo opazili, da v bistvu te lahko stanejo kar precejšnje vsote denarja. In temu ni nujno, da je tako. Integracija s Power BI-jem v zadju podatkovnim skladiščem naredi to področje relativno preprosto, kolikor seveda imate ustrezne podatke, katere želite prikazati. Z sledenjem popolno regulative in usmeritev, katere v zadju dobite tako report, naprimer, kjer spremljate ogljični odtis vašega podjetja in tudi to postane zelo preprosto. Seveda pa mi vedno stremimo k temu, da iz podatkov ustvarjamo dodano vrednost, ne samo, da pač regulativa je zaradi regulative same, ampak da iz tega naredimo neko dodano vrednost tudi za naše tako imenovane stakeholderje. Ja. Tudi tu se lahko povežete z platformami, lahko primerjate vašo uspešnost z primerljivimi podjetji v tej industriji in seveda to ustrezno potem komunicirate. To je pa tudi neko sledljivost je mogoče izvajati v primeru, da imate podatke standardizirane in potem lahko tudi primerjate med leti, kako vam je na tem področju šlo. Tako, to nekako zaokroži moj del današnje predstavitve, ki se pač je res nanašala na ta širši spekter dogajanja v BI industriji. Zdaj se mi pa že pridružil Tomaž, ki vas bo popeljal skozi dajmo temu reči njegov svet, ja, ker je zelo strasten spremljevalec trendov na tehnološkem področju in zdaj konkretno peljal in pokazal, kaj je tisto, kar morate imeti na podatkovnih skladiščih pripravljeno in da boste v bistvu pripravljeni na novo dobo novih tehnologij povezavi z umetno inteligenco. Tomaž, izvoli.
Ja, Primož, hvala lepa. Seveda, moj del je res povezan s podatki. Za začetek sem pripravil tale graf, ki sem ga pobral na spletu, o rasti vseh podatkov, ki se zgenerirajo na leto. In tole je v zetabajtih. Zdaj vidite, kakšna je ocena za leto 2025. Zanimivost pri tem je, da gre zadeva za eksponentno rast, ne. To je prva stvar. Druga stvar je pa, da vse ti servisi se porabijo cirka 112 teravatnih ur za to, da te stvari vzdržujejo. Pa če gremo naprej, zakaj je to pomembno? Pomembno je za nas to, ker te podatki niso več spravljivi, ne moremo jih spraviti več v takele relacijske zbirke podatkov. Relacijske zbirke podatkov so nastale od teorije množic naprej, tam iz leta 70, 72 in tako naprej, ki so jih prvi potem naredili z njih aplikacije. Najprej so bile database management systems, potem so pa še relacijske zbirke podatkov. Relacijska je vzorec tukaj le narisan, kot vidite, imamo med eno tabelo in drugo tabelo, med osebo pa med igrami. Povezavo, ena oseba ima lahko igra več iger, ali pa če se prestavimo v knjižnico. V knjižnici so urejene knjige po nekem zaporedju, po neki logiki. In če si želite neko knjigo pri nas pogledate v nek Cobiss, v Cobissu vidite, da je, kje v kateri knjižnici to imajo, praktično se pove, na kateri polici, in si to knjigo lahko gledate. Zdaj, v knjigah potem naprej v sami zbirki podatkov nimamo prav več veliko podatkov, mogoče imamo kakšno podatek še o tem, kaj je vsebina knjige, kakšne ocene še, ampak to večinoma dobimo na spletu. Dobimo na spletu, se pravi, imamo zdaj nenadoma nove podatke, ki bi jih lahko prilepili na to knjigo, pa jih v to zbirko podatkov, ki jo imamo v knjižnici, ne moremo. Tudi če bi hoteli narediti neko analizo, kakšne barve platnic so te knjige, teh podatkov tudi nimamo. Zakaj ne? Ja, zato, ker nikogar v trenutku, ko so se te knjige katalogizirale, ni zanimalo, kakšne platnice so, kakšne vezava je trda, mehka, kaj podobnega. Tukaj, če po to analogijo postavim, pridemo pač v svet umetne inteligence. Zdaj, če bi vse te podatke opisovali oziroma nekam shranili v neko storage, potem ne bi izgledal tako kot tale. Pa si poglejmo zadevo na enem drugem primeru, na naslednjem slajdu. Zbral sem si zelo tak preprost primer za vse ljubitelje kave. Jaz imam precej rad kavo. Ki pravijo, da programerji smo ljudje, ki iz kave, iz kofeina delamo vodo. To je bila neka šala, so mi enkrat povedali. No, in seveda zato je tudi ta primer ni slučajno zbran, ne. Najbolj enostavno je naša kafetjera, s katero kuhamo kavo. Vse, kar lahko v tej kafetjeri vemo, potem, ko smo jo enkrat kupili, koliko smo porabili kave, tako da zbiramo račune iz trgovine za kavo. Računi so lepo urejeni, tako kot so v vseh ERP sistemih. Vemo za številko računa, datum računa in tiste postavke, ki so na njem bile. Tako da to je idealna stvar, ki jo zložimo v urejene fascikle v knjižnico. Se pravi, imamo našo knjižnico, ko ste prej videli, naša knjižnica lahko ni tako velika, kot je tista, ampak recimo imamo nek računovodski fascikel, račune po zaporednih številkah not mečemo in to je to. In seveda vse podatke vpišemo v relacijsko zbirko podatkov. A boste rekli, kaj je veliko dela za umetno inteligenco? Pravzaprav ni. Zdaj smo že vse vnaprej povedali, vse skupaj smo prebrosili, pa nimamo. No, zdaj imamo vmesno fazo, ko so kavni avtomati v podjetjih. Tukaj je že precej več. Ti avtomati so že pametni in nam že pojavijo. Ja, zdaj pa prosim, še 3 naš javlja, recimo. Še 3 kave bodo skuhane, dokler ne bo treba odstranjevati vodnega kamna. Še 5, takoj prosim spraznite predal z odvečno kavo in tako dalje. Te podatke bi sicer lahko verjetno zbirali na nekem spletu, v nekem strežniku, ne? Ampak tega mi nimamo dostopa, verjetno pa kakšni serviserji lahko pogledajo, koliko kave bo skuhanih s tem avtomatom. Pa stopimo še en korak naprej in se spravimo v naše preddverje, kjer imamo kavni avtomat, nek pameten kavni avtomat,
ki je za začetek sigurno povezan s svetom, ker če se jaz lahko plačam ne več z drobižem pa z denarjem, ampak z mojo plačilno kartico ali pa s telefonom, potem mora to vsaj za začetek to iti preverjati. Ampak ta kavni avtomat ima poleg tega še dodatne možnosti. Seveda, fajn je, če kavni avtomat sporoča, koliko kave je še na voljo, koliko zrn ima, koliko je mleka, koliko je vseh drugih dodatkov in seveda, če deluje. Zakaj to? Zato, ker tistim, ki upravljajo kavni avtomat, je zelo pomembno, da kave ne zmanjka, ker to je najslabša zadeva. Zjutraj ob 7 pa do 10 ni kave, ko pride serviser, to pomeni, da so dobili glavni dobiček dneva in glavni promet. Ta kavni avtomat je pa prvi simbol, ki mu rečemo, to je pa Internet of Things, se pravi internet stvari. No, in podatke, ki jih ta kavni avtomat bruha, lahko shranjujemo v nekaj boljšega, v nekaj drugačnega, kot smo jih pa poprej. Problem je pa seveda v tem, ta kavni avtomat v tem trenutku bruha precej več podatkov in jih shranjuje, kot pa smo jih mi v tem trenutku sploh rabimo za vse case, ki se jih pravimo spomniti. In zato je na naslednji sliki prikazano, kako izgleda, če zdaj te podatke shranjujemo v dopolnitev v relacijsko zbirko podatkov, katero dodamo še nestrukturirane podatke. To približno takole izgleda. Imamo kopico enih podatkov, ki jih nismo mogli spraviti na police. Kaj pa zdaj potrebujemo? Ja, ti podatki tukaj so, te listine so tukaj. In zdaj, če hočete skozi to zadevo iti, potem morate odpirati knjigo po knjigo, nekaj si zapomnite, nekaj okvirnih podatkov imate v teh škatlah, kaj pa je noter, pa ne vemo. No, in umetna inteligenca pa tukaj nastopi in to ima res je dobra, kar se tega tiče. Umetni inteligenci lahko rečete, daj poišči mi vse zelene knjige, ki so tukaj, poišči mi vse take papirje, ki jih je poslal ta in ta, moj dobavitelj, poišči mi, ne vem, karkoli si spomnite. Se pravi, razlika od prejšnjih res strukturiranih podatkov, ki smo jih imeli, je, najprej smo bili tam, najprej smo podatke uredili, potem smo pa urejene spravili na knjižne police. Tukaj imamo pa zdaj podatke shranjene in jih šele takrat, ko jih potrebujemo, jih pobiramo. In zdaj, če hočete seveda po teh podatkih iskati, je nenormalno, da rabimo umetno inteligenco, brez nje bomo precej prepočasni. Na naslednji sliki si bomo pogledali zdaj to novo terminologijo. Temu rečemo podatkovno jezero ali data lake. Zakaj je to tako? Zaradi tega, ker v data lake v ta lake prihajajo vode podatkov, noter so, ledina se dviguje, podatki se zbirajo, podatki so iz različnih virov. Nenadoma imamo lahko podatke iz spleta, obiskih nekih spletnih strani, o barvah, o metapodatkih spletnih strani, internet stvari, naš kavni avtomat odlaga svoje podatke. V ta data lake lahko mečejo podatke, ne vem, so tudi razne video vsebine, slike. Slike mislite, da je urejena zadeva, pa pravzaprav ni. Slika je za nas urejena, ker s človeškimi možgani znamo to zadevo primerjati. Drugače pa slike so enka pa nul, neka taka čudna zgodba, na kateri pravzaprav mora nekdo precej s pametjo pogledati, da razume, kaj na tej sliki je. Nenazadnje, kot vidite, smo tle potopili še eno polico noter, v tole jezero. Ta polica je polna knjig, v naš data lake lahko seveda shranjujemo tudi podatke, ki so urejeni. In mogoče v takšnem razmerju, kot vidimo tole urejeno polico proti neurejenem jezeru, v takšnem razmerju se tudi danes ustvarjajo podatki. Stopimo naprej na naslednjo sliko, kjer bomo si pogledali še nadgradnjo tega podatkovnega jezera. Tukaj imamo zdaj to idealno podatkovno jezero z veliko podatki, ki so pa pravzaprav še kljub vsemu malo premalo urejeni. Prvi problem, ki imamo, je ta, da podatkovnega jezera nima čisto nobenega securityja. Kdorkoli pač pride, ima nek dostop, si pribori, na te podatke lahko pade. Kaj, če bi mi želeli te podatke nekako mogoče kontrolirano dozirati uporabnikom, ki bi jih lahko gledali, in na drugih, ki jih ne. In v takem primeru si izberemo to nadgradnjo
rečemo Data Lake House ali neposrečeno v slovenščini so bili prazni prevodi, hišica v Bezurju in kaj podobnega. Je zelo idilično, ampak nima nobene veze s tem skladiščem, urejenim skladiščem na podatkovnem jezeru. Na naslednji sliki je pa konkreten primer, Fabrika, ki pravzaprav je okolje, ki omogoča vso to zgodbo. Zakaj je njegova glavna prednost? Je to, da imamo kupico različnih tehnologij združenih pod eno streho. Pod to eno samo streho lahko pač delajo različni, od data scientistov do tistih data inženirjev, ki podatke beremo, delamo Power BI analize. No, če pogledamo, imamo tukaj Data Factory ali tovarno podatkov, malo srečno ali nesrečno prevod, to je bolj za šalo, ker je to ime izdelka, ki pravzaprav omogoča črpanje podatkov z enega vira od drugega. Pa imamo Data Engineering, ki je tudi podobno orodje, malo z drugo tehnologijo, večkrat bomo videli na naslednji sliki. Pa imamo Data Warehouse. Data Warehouse so zbirke podatkov, ali imamo Warehouse, ali imamo Lake. Data Lake, kot je zraven, imamo klasični SQL strežnik od lanskega leta, od jeseni lanskega oziroma od zime lanskega leta. Potem imamo kompletno knjižnico Data Science, ki vam pomaga tudi nam, ki smo uki ali pa ne uki, kolegi so veliko se s tem ukvarjajo, pa malo manj, nam poskušajo najti prave algoritme za strojno učenje, s katerimi lahko po tem našem jezeru brskamo, iščemo najbolj pomembne zadeve. Potem imamo pa še eno pomembno stvar, ki se reče Real-Time Intelligence. Real-Time Intelligence so pa podatki, so tokovi podatkov, ki prihajajo iz nekih virov in so za nas zelo pomembni. Za razliko od desnega Power BI-ja, kjer nas ne moti, če gledamo podatke skozi več let in nas praktično ne moti, če vidimo včerajšnje podatke, mogoče je Real-Time Intelligence zelo pomemben, naprimer, če mi gledamo neposredno, recimo kako se dviga ali pada temperatura v mojih hladilnikih v naši proizvodnji, ali pa imaš stroj dela ali pa ne dela. Mene ne zanima, če stroj včeraj ni delal. Ja, je pomemben podatek z neke druge analize, ampak če hočem kaj ukrepati, moram zdaj videti, ali ne dela. In vse to počenja Real-Time Intelligence. IT-ovci imamo pa Real-Time Intelligence dostikrat uporabljamo za to, da vidimo te informacije, ki prihajajo iz raznih servisov. Nek servis se je zagnal, je začel procesirati, je crknil, ne dela in to so tako imenovani logi. Vse to se sprocesira skozi Real-Time Intelligence. Na zadnje in ne na zadnje, pač na sliki je zadnje, imamo na voljo pa Industry Workloads. Se pravi, to so pa primeri, ki so jih pripravili razni Microsoft in razni partnerji, da vam pomagajo pri tem, kako to praktično uporabiti. 3 osnovne stebri, na katerih vse to sloji. Srednji je OneLake. OneLake je tisto podatkovno jezero, v katerem so zloženi vsi podatki in tam noter jih lahko v Power BI-ju, na primer, jih lahko gledate ali pa s katerim koli drugim orodjem v Fabriku. Potem imate pa še dva, ki sta pomembni, enega, ki verjetno že poznamo, Copilot in Fabric, to se pravi vaš pomočnik za delovanje, se pravi za razvoj aplikacij, za razvoj analiz, zmeraj bolj bo pomočnik za pametno odgovarjanje z vsebino vaših podatkov, in pa nazadnje spodnja stvar je pa celoten security. Varnost je nedvomno pomembna in nekateri imajo še vedno strah pred oblakom, tukaj je pa omogočena predvsem velika varnost, zelo granularna varnost. Na naslednji sliki imamo pa isto stvar narejeno, samo tukaj so pa engini. Tukaj so pa engini ali stroji, motori, kako hočete temu, ki pravzaprav poganjajo te različne storitve. No, in te okrogli zeleni ali krogci so, ena stvar je Spark. Spark je spoznano orodje za transformacijo in branje podatkov, to je tak jezik, tam sta različni PySpark ali pa Scala kot jezik za to poizvedovanje in lahko recimo na primeru, tukaj vidimo Customer 360 mapcev, odlagamo neke podatke. Potem je SQL ali Microsoftov različica SQL jezika, ga poznamo iz vseh Microsoftovih strežnikov ali pa neki
PSQL boste našli na Oraclu, na MySQL-u, na drugih relacijskih zbirkah. Potem naprej imamo KQL ali Custom Query Language za Real-Time Intelligence in seveda Analysis Services za Power BI. Tako so zdaj te engini. No, zdaj na levi strani je pa mogoče glavna zgodba, to je pa mirroring. Orodje omogoča, da zrcalite podatkovne zbirke v naše podatkovno jezero. Narejena so orodja, ki vaše podatke iz SQL strežnika, on-prem SQL strežnika, vsak dan se dodajajo novi viri, prenaša v OneLake na Microsoft Fabricu. Se pravi, zakaj je tako? Zato, ker dostop do enega vira podatkov prvič nimamo pogostokrat, drugič ne smemo se dostopati do virov v tistem času, ko bi mi radi delali analize. Naše analize namreč bremenijo podatkovni vir in v tem primeru si lahko naredimo slikco in vodimo vse naše analize, data warehouse mining in tako naprej, nad podatki, nas kopijo nad sliko podatkov, ki jih imamo. Spodaj imamo pa bližnjice. To je pa drug način, kako dobimo v OneLake podatke. Se pravi, dobimo jih pa tako, da ne podatkov ne prenašamo več, ampak se povežemo. Tako kot so shortcuti ali bližnjici na vašem zaslonu, desktopu, ni tam Word inštaliran, ampak je shortcut do Worda, bližnjice in te vaše ikonce, in tam ima neko puščico, on sam pokaže na podatke. Razlika od mirroringa je v tem, da se podatki ne prenašajo vnaprej, ampak samo takrat, kadar naredite poizvedbo. In ko jaz naredim shortcut na Dataverse, ki je en izmed serverjev za 365 okolje ali pa za Azure SQL ali pa kakšne koli druge, potem se te podatki samo naredijo poizvedbe, se pravi, se iz istega okolja naredi poizvedba v ta podatkovni vir. Lepota vsega tega pa je, da enemu data scientistu ni potrebno poznati nekih takih detajlov in podrobnosti programskega jezika. Če sem zdaj hotel kaj povedati v tej zgodbi, je to, da so naše podatkovne zbirke postale pretesne in da smo začeli prehajati v zgodbo tega, da najprej zbiramo podatke, potem se pa odločamo, kaj bomo s temi podatki počeli. Namreč že v tem trenutku so cene shranjevanja podatkov tako nizke, da je že vprašljivo, kakšno škodo naredimo, ko določene podatke zavržemo. In je potem boljše, da vse podatkov shranimo in potem ga uporabljamo. Za analizo vseh teh podatkov, ki niso več strukturirani, so pa seveda nujno potrebne in zelo primerne orodja v okviru data science-a, se pravi strojno učenje, globoke nevronske mreže in na koncu tudi kaj drugega, kar uporabljamo. S tem sem jaz končal in Špela, prosim. Hvala, Tomaž. Super prezentacija. Zdaj bomo pa tudi jaz malo na praktičnem primeru v bistvu pokazala, kar si tudi ti povedal. Aha, pačen screen sem delila. Torej, v zadnjem delu webinarja si bomo pa na praktičnem primeru pogledali, kako lahko s pomočjo uporabe Microsoft Fabric demokratiziramo podatke znotraj organizacije. Torej, demokratizacija podatkov nekako pomeni, da bi jih radi razširili, da so dostopni in uporabni širšemu krogu ljudi znotraj naše organizacije. Spomnimo se visokonivojsko BI arhitekturo. Torej, imamo podatkovne vire, katere prečrpamo v podatkovno skladišče oziroma podatkovno jezero. Tukaj naredimo vse poizvedbe, podatke transformiramo in na podlagi tega potem zgradimo analitične oziroma napovedne modele. Ko je model pripravljen, potem pa še pripravimo vizualizacije in končno Power BI poročilo. Temu bi tudi lahko rekli nekak standardna pot razvoja korporativnega BI-ja. Zdaj, korporativni BI pa znotraj organizacije velja za eno resnico, tukaj imamo jasna pravila, jasne definicije, standarde, podatki so preverjeni in točni. Razvoj pa poteka v smeri test produkcija. Torej,
korporativni BI razvijajo razvijalci, zahteve pa lahko dajo praktično vsi. Torej lahko ga dajo vodstvo ali pa drugi oddelki. Če si pa zdaj predstavljamo, da smo malo večja organizacija in je več teh oddelkov, potem se pa seveda ustvari neka prioritetna lestvica zahtevkov in če imamo srečo, lahko naš zahtevek pride na vrsto tudi šele čez kakšno leto ali pa 2, odvisno od velikosti organizacije. Zdaj pa tudi recimo, če si pogledamo moj primer, recimo jaz sem znotraj oddelka projektnega vodja in da pride moj zahtevek na vrsto šele čez leto dni. Znotraj našega oddelka oziroma mogoče tudi jaz sama pa ne želim tako dolgo čakati, da se moje poročilo dopolni ali pa da naredim neko novo poročilo, bi pa znotraj Fabrika je omogočeno, da lahko jaz sama razvijem svoj oddelčni ali osebni BI. Seveda tudi s tem, da se ne ogroža razvoj korporativnega BI-ja. To lahko naredim res na zelo preprost način in samo tako, da v bistvu odprem nov delovni prostor, nekako poimenovan potem kot oddelčni ali osebni BI, in znotraj tega delovnega prostora ustvarim svoje področno podatkovno skladišče, svoje področno podatkovno jezero. In ta demokratizacija podatkov, ki nam je pa sedaj na voljo s Fabrikom, je pa ravno to, da se jaz lahko skličem, tudi kar je Tomaž prej uporabljal, da naredim bližnjico na centralni warehouse, torej se skličem na že validirane in transformirane podatke znotraj korporativnega BI-ja in jih potem uporabim za svoje nadaljne analize. Seveda to organizacija ustrezno ureja tudi dostope do podatkov, da je recimo meni kot vodji projektov je omogočen dostop samo do meni relevantnih podatkov in ne drugih podatkov, tako da to je potem regulirano. In hkrati, ko pa imam zdaj možnost sklicevanja se na to podatkovno skladišče znotraj korporativnega BI-ja, imam možnost tudi priklopiti zraven še moje neke dodatne osebne podatkovne vere. Da recimo imam v Excelu še sama dobim neke podatke, nastavim neke plane, pa jih želim priključiti, lahko tudi v bistvu to naredim in povežem zraven v področno podatkovno skladišče. Vedno pa lahko tudi pod nekimi pogoji oddelčni ali osebni BI preide v korporativni BI. V bistvu mora biti zadovoljeno nekim pogojem, da se lahko ta transformacija potem naredi. Tako lahko potem samostojno delam analitične modele in pa vizualizacije. Poleg tega pa tudi ta razsežnost Fabrika, da lahko znotraj tega workspacea uporabljam različne programske jezike. Če mi je bolj domače v Pythonu, lahko izberem Python, drugače lahko programiram z SQL-om, s Power Queryjem. Ogromno nekih možnosti je na voljo, tako da se v bistvu ni potrebe, da bi se učil čisto na nov nek programski jezik, ampak lahko v bistvu vse, kar znaš, tukaj tudi že potem uporabiš. Ok, pa če si pogledamo zdaj, kako to deluje na praktičnem primeru. Imamo analizo prodaje, torej to je poročilo, kjer spremljamo prodajo v izbranem letu v primerjavi s preteklim letom. Torej smo na oddelku prodaja. In znotraj v bistvu celotna organizacija se je odločila, da bomo uvedli planiranje. In ta oddelek, prodajni oddelek, naš oddelek je pa zdaj v bistvu že predhodno prvi napisal si plane, naredil nek koncept planiranja in bi rad on mogoče že kar bi radi testirali, ali naš koncept planiranja deluje. In ne bi radi mogoče čakali leto ali pa 2, da se v bistvu na nivoju celotne organizacije poenotimo in da v bistvu implementiramo te plane na korporativnem BI-ju. In ko imamo Fabrik, lahko v bistvu zdaj to na enostaven način naredimo, torej dopolnili bomo to analizo in pripeljali zraven še zunanji vir, torej naš osebni vir plan. Pa se prestavimo, jaz se bom predstavila v desktop verzijo, v bistvu v Power BI Service. Torej tukaj sem že predhodno odprla nov workspace, seveda delovni prostor mora imeti pač ustrezno licenco. Vidimo, da zdaj znotraj delovnega prostora nimamo samo poročil in semantičnih modelov ali pa kakšnih dashboardov, ampak tukaj imamo zdaj tudi določene data flowe, imamo določene področne ali pa centralna podatkovna skladišča. In če kliknem zdaj na tale področno podatkovno skladišče, vidim, da so to moje osnovne tabele, katere sem naredila v bistvu shortcut na centralni warehouse in služijo v bistvu za osnovo moje prodajno poročilo. Iz teh tabel v bistvu naredim osnovo prodajnega poročila. Zdaj pa kot dodatno pa želim dodati še plan. Plan sem pa rekla, da je nek moj zunanji vir, imam shranjenega v Excelu. In kliknem zgoraj samo new item, tukaj v bistvu imam ogromno nekih itemov, ki jih lahko uporabljam. Ampak jaz sem se odločila, da bom šla preko tega data flowa, ker mi je mogoče ta način
bližji, mi je lažji, zato uporabim tega. In plan imam shranjen v Excelu. Tako da ga v bistvu samo poiščem, izberem in potem v bistvu, da bi dala next, da se to naloži. Lahko tudi potem prekličemo. Počakamo, da se plan naloži v moje področno podatkovno skladišče in potem v bistvu, kaj naredim, odprem podatkovni model, gremo med podatke in v bistvu samo stisnem Edit Tables, kjer pač v bistvu dodam v model še to novo tabelo iz področnega podatkovnega skladišča. Tu so na voljo vse tabele, ki jih lahko izbiram, in enostavno dam samo kljukico še pred fact plan promet in jo dobim v model. Ko jo dobim v model, enostavno povežem še na ostale tabele in pa da lahko uporabim metriko v poročilu, jo tudi pač napišem. Napišem še dodatno metriko za prodaja plan, ko je napisana, potem vse skupaj samo shranim in dodam na poročilo. Torej, to je moje osnovno poročilo. Napisala sem metriko za plan. Evo, lahko še tukaj spremenimo plan. Hkrati jo pa dodam tudi še v vizualizacijo po mesecih. Približamo, da se boljše vidi. Torej, vidimo, da sem zelo enostavno in hitro lahko pripeljala nek nov podatek na obstoječe poročilo in že ga lahko v bistvu cel oddelek prodaja spremlja. Tako da stvar je res preprosta, moramo imeti pa seveda mogoče vseeno neke določene analitične kompetence. Ok, če se vrnemo zdaj nazaj na naše slajde, torej mogoče tudi v preteklosti smo bili vseeno bolj usmerjeni nekako v kompetence modeliranja in vizualiziranja, ker le to nam je bilo dostopno. Zdaj pa nekako z novimi trendi in tudi s Fabric okoljem pa se izkaže tudi potreba nekako po dodatnih analitičnih kompetencah, ki so bolj usmerjene nekako v podatkovno inženirstvo, podatkovno skladiščenje in pa tudi mogoče poznavanje Fabric okolja. In s tem namenom v bistvu se tudi pri nas razvijajo nove delavnice, nove izobraževanja, kot sta BI Akademija 3 in 4, ki sta bolj usmerjena v podatkovni inženiring in Fabric okolje, trenutno pa imamo že aktivni že nekaj časa BI Akademija 1 in 2, ki sta pa bolj usmerjeni nekako v analitične modeliranje in pa vizualiziranje. Tako da, evo, Primož, predajam tebi naprej besedo. Super, hvala Špela. V bistvu je zelo enostaven prikaz, kako danes lahko uporabljamo orodja, katera so prišla, zadnje tehnologije, katere so na voljo pri našem delu in res lep prikaz, kako enostavno je to postalo. Včasih si moral se ukvarjati z IT-om in ne vem kom še, danes pa v bistvu lahko ti kot poslovni analitik sama narediš analize, dostopaš do podatka in tudi to smo videli v nekaj minutah. Špela, Tomaž, hvala vama obema za to predstavitev. Morda za en tak povzetek vsega skupaj, to se pravi, prikazali smo vam, kateri so tisti trendi v naši industriji, ki bodo pomembno nekako oblikovali vaš vsak dan in pa tudi vaš BI, katerega imate. Potem Tomaž je prikazal, kako je treba pripraviti podatkovno infrastrukturo oziroma predvsem tudi katera tehnologija in kaj vse danes že omogoča, ki je v bistvu nekako predpriprava za umetno inteligenco in pa za uporabo umetne inteligence. In tu morda velja poudariti ravno to. To se pravi, vi morate imeti, če boste želeli dobro uporabljati umetno inteligenčna orodja in da vam bo umetna inteligenca res služila, morate določenim fazam razvoja BI-ja slediti. Kolikor tega ne boste imeli, si pač v tistem trenutku, ko boste želeli uporabljati umetno inteligenco, pač ne boste dobili dobrih rezultatov. Naš message tu je, da ne si ustvariti prevelikega tehnološkega dolga, ker če bo ta razkorak med trenutnim stanjem in pa nesledenjem določenim trendom prevelik, vas bo preveč stalo v prihodnosti in tudi iz potrate nekih resursov internega časa in ljudi, bo to potrebno kar nekaj časa, da boste dohiteli vašo konkurenco. In seveda, dobro, videli ste pa, kako je preprosta uporaba, to se pravi, demokratizacije podatkov danes in razpršitev tega je, to se pravi, tako kot včasih pri Excelu, ki ga je imel vsak na svojem namizju, tako je danes konec koncev tudi že z BI-jem. Za konec še dve misli, kateri
kateri sem nekako slišal od eni od konferenc, ki sem se udeležil v preteklem letu. In sicer doseg in vpliv umetne inteligence je v tem trenutku zagotovo precenjen. Videli smo leta 2022, konec leta, launch ChatGPT-ja, velik boom, veliko se o tem govori, a v bistvu vseeno so že 2 leti minile, 2 leti pa še nekaj, pa v bistvu ja, se je nekako začelo vplivati na naš vsak dan, a vendarle ni še tako veliko, ne. A vendar velja tu upoštevati še naslednjo misel, ne. Napoved in pa vpliv umetne inteligence na gospodarstvo in delovno silo je pa zagotovo podcenjen. Mislim, da si sploh še ne znamo predstavljati, kam bodo vse te rešitve in ves ta, ne, na začetku sem povedal, kakšne enormne vsote investicij se bodo namenile v prihodnjem obdobju na področju umetne inteligence. In ponovno povabilo in klic, ne zamujajte določenih korakov, ki so izjemno pomembni, in te, kateri so pomembni, smo danes delili tudi danes z vami, da boste lahko sledili vsemu, kar še v prihodnosti sledi. Tako, Špela je že napovedala, da seveda v našem podjetju nudimo tudi določena izobraževanja. Imamo že razpisane akademiji BI1, Akademija 1 in 2. 3 in 4 za te nove kompetence sta ravno v razvoju in bomo nekje še v prvi polovici tega leta boste lahko dobili razpisane termine oziroma takoj po poletju, če ne bo to že pred poletjem na voljo. Seveda sledijo novi webinarji in pa, ja, če ste morda se nam priključili prepozno, to se pravi ali kasneje, pa vas zanima še to področje, ki smo ga danes delili, si lahko ogledate ta webinar ponovno v naši videoknjižnici, kjer so dostopni vsi webinarji do zdaj, tudi video tutoriali, kjer lahko z nami in z našimi sodelavci v bistvu rastete, se učite. In kdor še ni opazil, naš direktor Rok ima zanimiv podcast, BI na razumeni stol, kjer vabi res zanimive sodelavce. In tudi v tem letu se obetajo nekako novi deli in nadaljevanja tega podcasta. Tako, z naše strani je to vse. Hvala vam, da ste bili z nami in ja, upam, da ste uspešno začeli to leto in naj se tako tudi nadaljuje. Prijeten dan še naprej in uspešen teden.